jabolka, hruške in knjige. Drage poslušalke, dragi poslušalci, lepo pozdravljeni v novi epizodi podcasta Jabolka, hruške in knjige. Tokrat bom z vami Živa Anderluh. Današnji gost je Tadej Golob. Tadej, pozdravljen. Si pisatelj, bil si novinar, si tudi alpinist. Še kaj dodamo? Raj ne, pozdravljeni, ker v bistvu to te mnogo številčna opravila, ki jih pripisujejo ljudem dan današnje, se mi nekako mečken upirajo. No? Ker sem bil že vse, tudi tist, kar sem bil in kar nisem. No? Nikoli bil, ne? Fotograf recimo. No, če se malo ogrejeva, tako lahko vprašanje, kaj si danes jedel za zajtrk? Moram prav pomisliti. Mislim, da kos kruha z maslom in marmelado, to bolj ali manj vsak dan jem, tako da. Torej, si zelo človek, ki ima rad neko navado, stalno, pač vsak dan isto ob isti uri, ali si bolj človek, tako da se želi presenetiti? Ma ne bi rekel, da sem človek navad, ampak to me najlažje, da ne razmišljam o takih malenkostih, ki so druge bolj pomembne reči v življenju kot zajtrk, recimo. A potem zraven piješ kavo ali čaj? Čaj ponavadi. Aha, tako kot osterca, potem zeleni čaj ali... Ne, sadni čaj, največkrat sadni čaj. Če smem navezati, v knjigi, ki jo bova tokrat obravnavala, to je tvoja nova knjiga, Oj, Triglav, moj dom, ki se gre o tem, da pač že tvoj znani lik Tara Zbirsa svojo ekipo preiskuje tokrat umor na Triglavu. Imajo kavomat... In sicer Matilda. In me zanima, če je kakšna zgodba v ozadju, zakaj je ravno Matilda poimenovan in potem tudi, zakaj osterc vedno naroči zeleni čaj. Pravzaprav se niti ne spomnim, zakaj konkretno ta kavomat Matilda. Vem, da smo nekoč, ko smo šli v Francijo, že kar nekaj časa nazaj, smo to Garminovo napravo avtomobilu imenovali Magda, pa tudi ne vem zakaj. Tako da najbrž zaradi tega se mi zdi, da bolj osebne stvari postanejo, o čem damo imena. Ne. Osterc pa pije zeleni čaj zato, ker na nek način se mi zdelo, da gre to k njegovemu karakterju. Ne. Da se mečken loči od drugih. Zdelo se mi je, da tip kot je osterc nekak ne bi pil kave. No. Torej, ko osnuješ svoje karakterje, a to imaš tako napisano, pa vse značajske lastnosti, a se to ponavadi potem tudi osnuje v tvoji glavi med tem, ko kaj delaš in se spomniš, aha, jaz bi pa to lahko pripisal temu karakterju, ali se to predvsem, ko pišeš zgodbe, potem osnuje? Jaz se bolj, ko zasnujem nek karakter, si v glavi predstavljam nekega konkretnega človeka, največkrat svojega znanca pa prijatelja in od njega poberem tist, kar mi ustreza za tist lik, ki ga nameravam opisati. Ne. Jaz rečem temu neke vrste DNK njegov. Ne. To so tisto v osnovi neko potezo, značajsko način govora, karkoli, kar se mi zdi, da ga opredeljuje in potem to razvijem v nek lik, ki nima več nobene prave silne zveze s tistim izvornim človekom, ki mu je posodil ta genski zapis. No. Že več knjig je bilo izdanih, kjer je glavni junak Tara Zbirsa in v vsaki tej knjigi je ista zasedba likov, vsaj približno enaka. Kako si potem zapomniš vse te značajske lastnosti, da ne bi slučajno potem v naslednji knjigi recimo ti ni pripisal čisto drugačne lase ali pa ne vem, da osterc kar naenkrat začne piti sadni čaj? S temi značajskimi potezami v bistvu dost enostavno se jih lahko zapomnim, zato ker se mi zdi, da opredeljuje človeka. Ne. V osnovi mi je jasno, po čem se brajc loči od osterca in od Tarasa in od Tine. Težava je pa z nekaterimi malenkostmi, recimo. Ne. Vsakič, ko začnem pisati novo knjigo, moram prav pomisliti, kakšne barve las ima Tina. Ne. Ta trenutek priznam, da ne vem. Ne. Mislim, da je Lenka svetlolasa, Tina pa temnolasa, če se ne motim, ampak to bom moral spet preveriti za naslednjo knjigo.
V prejšnjem vprašanju si omenil, da tudi črpaš kakšne podatke od svojih znancev in me zanima, koliko iz teh tvojih knjig dejansko črpaš iz svojega življenja, ki je pa ta prejšnji prerez, to je pa zdaj izmišljeno in to sem jaz sam vključil v knjigo. To je tisto večno vprašanje, koliko od tega, kar se zgodi v knjigi, je avtor doživel na svoji koži. Ne? In pravega odgovora na to niti ne morem dati. Ne? Odvisno od knjige do knjige. Ne? V komi recimo sem opisal to svoje nesrečo in tisto zbujanje in iz kome bolnišnico in okrevanje zelo na tak način, kot se je meni res zgodila. Ne? Pri nekaterih drugih knjigah pač manj. Ne? Držim se enega zelo preprostega načela in to, če je zanimivo, potem je vredno opisane. Če ni zanimivo, nekaj vsakdanjega, recimo omenjeni zajtrk, ti ga ne opisujem. Ne? Omenil si zdaj to svojo nesrečo. Če to ni preveč takšna občutljiva točka, me zanima, kako si se spremenil ti po tej nesreči, mišljeno kot človek in potem tudi, kako se je to odražalo v tvoji literaturi, ki jo napišeš. Jaz se trudim, da bi se čim manj. Ne? Zdaj, po nesreči seveda sem imel, ker sem imel tudi poškodbo možganov in sem se bal nekaj časa, da se bo to poznalo. Ne? In sem bil na nek način presenečen, ker se mi, vsaj meni se zdi, da se ni. Ne? To je bolj vprašanje za moje bravce kot za mene. Je pa res, da po nesreči sem To sem opazil sam pri sebi in tudi drugi so, da sem bolj nestrpen, da se mi nekak bolj mudi, kot sem je prej, da težje zdržim pri neki stvari, kot sem prej, na kar sem je tudi upozoril, bolnišnice že, psihologine in psihiatri, ki so bili takrat z mano, ampak tudi to se nekak izboljšuje, se mi zdi. Torej, a se je podobno zgodilo tudi s Tarasom? Si rekel, da si v knjigi Koma opisal njegovo nesrečo, a je enako tudi pač v knjigah, ki so nastale pred Komo, je bil Taras bolj mirne narave, zdaj pa v tej knjigi sem zasledila, da Taras ni tako zelo miren. A je kakšna povezava? Taras v bistvu niti nikoli ni bil prav zelo miren. Ne? Do neke točke potem je pa njegova zatajena oziroma njegov karakter izpod gladine izbruhno tako od Živdjezera naprej. Ne. In jaz mislim, da tudi tu nekje izhajam iz svojega značaja. Ne. Tudi jaz sem tak umirjen kolerik, bi rekel temu. Ne. Do neke točke v redu, potem pa ne več. Taras je bil tudi prej alpinist, potem je pa zapisano v knjigi, da po neki točki ni mogel več nadaljevati, najbrž po tej nesreči. Ti pa nikoli nisi nehal plezati, pa me zanima, kako si začel ti z alpinizmom, pa kaj to pomeni zate? Jaz sem v bistvu že od nekako od malih nog bil določen, da se bom ukvarjal z alpinizmom. Čeprav sem odraščal v Slovenskih goricah, tam nekje med Štajersko in Prekmurjem, kjer ni prav veliko stvari za to vrstnih zaplezati. Ne. Ampak jaz sem takrat, zelo rad sem bral v osnovni šoli, recimo sem bral te postolovske knjige, kot so Puščavi in Goščavi, pa Žilj Verna, vse, kar je bilo. Ne. In sem takrat, se prav spomnim, da sem bil kot zgodni najstnik, zelo obupan, da so vse stvari na svetu že raziskane, odkrite, da jaz ne morem nič novega najti. Ne. In potem sem šel študirati v Ljubljano in sem pa z avtobusom peljal mestnim avtobusom v Mostah, kjer sem takrat stanoval v nekem podnemniškem stanovanju, opazil en plakat na steni ene hiše, ki je vabil vpisal alpinističen odsek železničar Ljubljana. Ne. In jaz sem se vpisal tist, nekako sem dobil preblizg, da je to in sem ugotovil, da je res to, ne, ker moja nekak izbira v alpinizmu, ki je zelo široka panoga, ne, več kot je recimo atletika, je podobno alpinizem, je bilo pač plezanje prvenstvenih smeri. Ne. In na ta način sem doživel tisto, kar sem mislil, da sem zamudil v življenju. Ne.
odkrivanje novih stvari. Ne. Ker plezanje prvenstvenih je, da plezaš tam, kjer ni še nikče drug, ne, odkar ta svet stoji v bistvu. Ne. A si se z alpinizmom tudi kaj tekmovalno ukvarjal? Ja, to je, ljudje mislijo, da, mislim, tudi alpinisti sami pravimo, da se plezam sam zase, ne, ampak to je ena od hujših leži v alpinizmu. Ne, mi smo bili zelo tekmovalni tudi takrat, ko sem se zelo 100% ukvarjal s tem, bi rekel, da je bila, jaz se spomnim, da smo bili bolj ali manj vsi skregani med seboj, ne, da se danes prav smejimo tisti, ki smo uspeli čakati silno starost, ko se dobimo, se nam zdi smešno, kakšne malenkosti se nas takrat razdvajale. Ne. Ampak ja, je bilo, neki čas je bilo zelo tekmovalno. Ne. Bil si pa tudi na Mount Everestu, oziroma na strehi sveta, in me zanima, kako je potekala odprava in mogoče, kaj si se naučil iz te odprave? Do te odprave je prišlo po nekem naključju. Jaz se spomnim, takrat sem bil urednik revije Grif, ki je bila revija za alpinizem, športno plezanje in druge outdoor športe. In se je na uredništvu oglasil Davo Karničar in je povedal, da je, kar sem že vedel, v bistvu, da je že enkrat poskusil na Everestu, da bi smučal z njega leta 96 in to z severne strani, se pravi iz Tibeta oziroma z Kitajske. In da je takrat ga doletelo tisto neurje, tisto slovito neurje leta 96, ki je, mislim, umorilo 10 ljudi takrat v eni noči, oziroma v enem dnevu. On je nastradal in je dva prsta izgubil, ne, sta mu pomrzla, ampak se je pač je rešil glavo takrat. In da bi pač še enkrat poskusil, sem jaz rekel, da bom poskusil prepričati šefa tistega podjetja, ki je izdajalo to revijo, brez nekih velikih obljub, če bo slučajno lahko organiziral neke sponzore, dobil in to. In razpletlo se je sansko, v bistvu. Našli smo tisti denar, ogromno denarja, šli smo v Nepal, imeli smo dva meseca samo sonce, tako da razpletlo se je v bistvu sansko. Kako pa potekajo priprave? Najbrž ste to bili tam, ne vem, 2-3 mesece, ste šli še na kak vrh v mesec kot pripravo? Mi smo bili tam 2 meseca, ja, septembra in oktobra. Nismo aklimatizacijskih sponov nismo naredili, smo pa po tistem, ko smo prišli v bazni tabor na 5300 metrih, upravili 3 neke vrste aklimatizacijske vzpone v smeri potem proti vrhu. Ne. Prvič do tabora 2 na 6500 metrih, pa do tabora 3, 7500 in četrtem poskusu pa na vrh. Ne. Tako da smo bili kar aklimatizirani takrat, ko smo zares poskusili gor. Vzpon na Mount Everest je bil kar uspešen. A si imel tudi kak neuspešen vzpon, ali pa da si se mogel kar potruditi, da si preživel? Ja, jaz sem, mislim, da sem bil 10-krat ali 11-krat v Nepalu. Ne. Od tega sem imel 4, mislim, da 4 odprave uspešne, vse ostalo je bilo tem strogo gledanem, a smo uresničili ta cilj, ki smo si ga zastavili, preden smo šli, so bile neuspešne. Ne. Se pravi, ni uspelo. Ne. Tako da imam več neuspešnih odprav kot uspešnih, ampak jaz sem že kdaj rekel, da štejo samo uspešne. Ne. Neuspešne ne, tiste pozabiš. Ne. A je potem to stalna praksa, da večina odprav je neuspešnih in kako hitro se potem sprevrže, da izgleda, da bo ena odprava uspešna, potem pa kar naenkrat ni več uspešna? To zdaj odvisno seveda od človeka. Ne. Obstajajo ljudje, ki so imeli večino uspešne odprave, recimo Marko Prezl pa Tomaž Humar. Čeprav Tomaž Humar je nekaj časa imel samo uspešne, potem se mu pa začelo podirati in na konc je pač žalostno končal na en takih neuspešnih odprav. Ne. Problem pri himalajizmu je ta, da se stvari, ko se začnejo podirati, dobijo mlade, ne? Ker naenkrat se vse, gre vse narobe, ne? Od vremena do imaš nek načrt v glavi, kako boš to speljal, ko prideš tja, prvi dan to, drugi dan to, tretji dan to in to je zelo podobno pri pisanju, ne? Po glavi to in tako naprej in se začne podirati. Zdaj, v Himalaji je pač problem ta, da ko se začne podirati, se največkrat neuspešno konča. Vsa stvar,
pri knjigah je pa, se pa lahko kaj boljšega nastane celo od tistega, kar si ima v glavi. In tako da so neke vzporednice pa razlike. No. A imaš potem tudi kak koncept, ko pišeš, danes bom naredil to pa to, pa potem jutri to pa to, pa mogoče potem, kako izgleda tvoje pisanje kriminalk. A najprej si narediš osnutek, kaj imaš tako tablo, pa gor napišeš, kaj vse želiš narediti, pa kakje sticky note gor prilepiš ali pa kaj takega. Zelo različno. Zdaj, v bistvu se spreminja od vsake knjige. Pri Jezero je bilo drugače kot je zdaj, pri Oj Triglav moj dom, ne. Ampak v osnovi je pa tako, da si naredim nek osnutek, osnovno idejo, zapišem na približno polovico list, polovico strani, A4 formata, kaj se bo v knjigi dogajalo, zakaj sploh gre, kdo je morilc, kdo je umorjen in tako naprej. Potem pa knjigo v bistvu razdelam po poglavjih, nekaj 40 poglavij in nakratko skiciram, kaj se zgodi v prvem, pa v drugem, pa in tako naprej. Ne. S tem, da ko začnem pisati, se najkasneje v tretjem že zalomi, ne, in to spremenim. Ne. In tudi liki se spreminjajo. Jaz sem inšpektora Ahlina uvedel z namenom, da bom postavil neke vrste Tarosovega nasprotnika. Ne. Potem, ko prvotni šef Drvalič odpade, bo zdaj ta neke vrste podobna stvar, podoben lik, podoben karakter, ampak se mi je potem nekako skos, mislim, da sem ga uvedel v Dolini Roše, je postal men in posredno tudi bravcem simpatičen. In zdaj je v bistvu Tarasov največji zaveznik. Ne. Potem me zanima tudi, kako izgleda tvoj dan? Glede na to, da potem napišeš, ne vem koliko napišeš na dan, 2-3 poglavja, manj, več. Če dober dan napišem tam približno 5000 znakov, kar je nekje tretjina poglavja, na dober dan. Torej, približno 2-3 strani potem v dejanski knjigi, malo več. Ponavadi je poglavje do 10 strani. Ja, dolgo. Tako nekako je. Kako pa potem izgleda tvoj dan? A pišeš predvsem popoldne, dopoldne, takrat, ko dobiš navdih, ne vem, greš gledat televizijo in potem kar naenkrat je neka oddaja, dobiš idejo in potem to takoj projiciraš v svoj osnutek? Ne, jaz pač vstanem, pozrkujem in potem grem pač za računalnik in tipkam, ne. In na začetku največkrat dopoldne, oziroma tam dokler so vsi otroka in žena ne vrneta iz šole oziroma službe, ko ima mir. Potem, ko se pa bliža rok za oddajo urednici, pa tudi po cel dan oziroma cele dneve. Ne. Potem sploh na konc, ko poskušam stvari logično in časovno in vse povezati. Ne. A imaš kake nove projekte zdaj, ki bodo kmalu prišli na dan? Sem slišala, da si pripravljal kolesarski vodnik po Sloveniji. Ja, jaz sem se odločil, da naslednje leto ne bo kriminalke, ne? Zato ker preprosto se mi je drugih stvari nabralo tok, da pa ni problem v času, problem je v energiji. Ne? Nimam energije za vse in zdaj, če bi hotel še kriminalko, pa kolesarski vodnik, pa še nekatere druge stvari, ki jih moram narediti, bi bilo vse napol narejeno. Ne. Tega pa nočem. Tako da zdaj ta kolesarski vodnik, to je za cestno kolesarstvo po Sloveniji, sem delal zadnje 3 leta ob drugem delu in zdaj ga moram, v bistvu je končan, ampak v bistvu pa ima še kar nekaj malenkosti, ki morajo biti narejene, ne, od fotografij do tehničnih pomankljivosti, ki jih že pač poznam in jih je treba rešiti. Potem delam pa še 2 stripa, v bistvu dvoje besedil za strip in ko bom to vse končal, bom potem se spet lotil kriminalke. Ne. Kako pa izgleda oblikovanje stripa? A to ti dobiš neko idejo in potem pač vsako slikico je treba narediti, a potem za vsako slikico ji napišeš in besedilo in napišeš, kako bi izgledala slikica? Ne, jaz sem dobil naročilo od založbe Škrateljc, da predelam Bobre Janeza Jalna, to slovensko klasiko, v strip in potem sem prebral, to je bila prva stvar, ki sem jo naredil po
potem, ko sem prišel z bolnišnice in sem nekako napisal sem dialoge, ki jih seveda bodo v oblačkih v stripu, pa osnovno zgodbo, ki potem bo pa Peter Škerl, ki je ilustrator, bo to oziroma zdaj predeluje v te sližice in strip. No. Tudi preden si postal samo pisatelj, si bil tudi zaposlen kot novinar pri Playboyu in si delal veliko, pač zelo dolge intervjuje, pa tudi za motociklistično revijo si tudi intervjuval. Kaj ti je ostalo od tega tako najbolj v spominu, ali pa kaj si se najbolj naučil iz tega? Jaz sem opazil sem že to, to že zgodaj, še pred Playboyem, da imam neke vrste talent za intervjuje. Ne. To je bila moja najljubši žanr novinarski. Že moj prvi intervju je bil, ko sem kot študent pri Manci Koširjevi v prvem letniku, ko je zahtevala od nas intervju, sem se odločil in sem naredil intervju z Vikijem Grošljem. Jutri greva skupaj smučati na Višarje. Tako da najbolj so mi ostale v spominu prav ta neka znanstva, prijateljstva z ljudmi, s katerimi sem opravil intervjuje. Ne. Potem si delal intervjuje tako, da si se sam odločal, s kom boš delal, ali so ti kdaj tudi šefi pač so ti rekli, no, s tem pa moreš narediti intervju, sej to je tvoje delo? Večinoma sem se jaz sam odločal. Ne. Zdaj parkrat so me tudi na nek način prisilili za določenega človeka. Jaz sem če govorimo o Playboyu, ko so bili zelo dolgi intervjuji, jaz sem se tam največkrat sem se rešil na ta način, da sem rekel, jaz s tem človekom pač ne znam narediti 40 tisoč znakov dolgega intervjuja, dejte vi, če mislite, da lahko. In potem je največkrat moja obveljala. Parkrat pa ni in nekajkrat sem pa celo ugotovil, da nisem opravil in so mi ljudje, s katerimi nisem hotel narediti intervjuja, v bistvu presenetili. No. Torej, znašel si se v vlogi in intervjuvanca, zdaj kot recimo, pa tudi tega novinarja, ki izvaja intervju. Kjera vloga ti je mogoče bližja, ljubša, aj pa lažja za, pač, za upravljati? Ja, jaz sem mislil, da mi bo lažja ta vloga tistega, ki ga sprašujejo, se pravi intervjuvanca. Ampak sem pa potem zelo hitro ugotovil, da tudi ta zahteva vajo. Ne? In se mi zdi, da tudi zame velja tista, ki je, mislim, da Balašević v enem od njegovih verzov gre, pravih se reči uvek kasno setem. Mislim, da to njegovo, no, pravih besed se prepozno spomnim, oziroma kasneje. Ne. Tako da, ko po intervjujih, kot je recimo ta zdaj, bom sigurno, ko bom šel domov, razmišljal o tem, kaj bi moral povedati, kaj vse bi lahko, pa nisem. Ne. Tako da, ni tako zelo enostavno, niti vloga intervjuvanca. Ne. Torej, imel si kar dolgo zgodovino delanja res izjemnih intervjujev. Kaj misliš, da je tista stvar, ki naredi intervju res poseben in da lahko človek res reče, wow, to je bil pa dober intervju? Jaz sem, vas moram priznati, da sem zelo hitro začel hvaliti moje intervjuje, ker mi je pomagalo, pač, ker Playboy je imel to stigmo, da je neka pornografska revija in takrat mi je pomagalo, da je šla dobre beseda v mojih intervjujih. Ne. Nisem pa vedel, meni so se zdeli čist poprečne, ne. Nič odstopajoče. Ne. Pa sem pa prebral parkrat za sabo in sem gotovo, da so res v redu. Ne. In ena od pohval, ki se ne bil deležen, je bila ta, da tok velik novega so zvedeli z mojih intervjujev, pa sploh ni res. Jaz sem spraševal stvari, ki so bile že v drugih intervjujih povedane. Ne. Ampak nekako sem se držal pravila, se mi zdi, da sem zmer vedel, kaj bo človek, ki ga sprašujem, odgovoril in če le v nekem drugem, tretjem vprašanju v tisti temi, da sem postavil nekaj, kar je mogoče še ni do zdaj povedal. Ne. Pa seveda neke vrste, celota. Ne. V bistvu ni eno vprašanje tisto, ki bo pritegnilo človeka, ampak vseh 40. Jaz sem si ponavad doma skiciral nekaj 40 vprašanj. Zanima me pa tudi, kako so te intervjuje izgledali, glede na to, da so bili napisani. A to si ti prišel tja, posnel intervju in potem doma pretipkal? Ali je bilo tako, da vmes pišeš, sicer to je zelo težko najbrž? Ne, jaz sem pretipkal, posnel pa pretipkal.
Pa zanima me, če so ti šli intervjuji tako res super in si užival v tem, kako to, da si se potem odločil pa začel pisati kriminalke, biografije, pa tudi nekaj knjig za otroke si izdal? Jaz sem nekako podobno kot želja po plezanju, je nekako vedno odzmer bilo v meni tudi želja po tem, da bi bil pisatelj. S tem, da in zelo podobno je bilo, jaz sem nekako alpiniste gledal z velikim strahom spoštovanjem, ker se mi je zdelo, da to ni nekako ni zame, čeprav sem si želel in podobno je bilo s pisateljevanjem. Meni se je zdelo, da nikakor nisem sposoben napisati knjige. To je ogromno nekih črk pa zgodb. Nisem v glavnem verjel, da lahko ne. Ampak je to v meni nekako spalo in potem v prvi priložnosti in prva priložnost je bila ta odprava. Najverjest sem to izkoristil. In potem se tudi, potem sem pa ravno na podlagi teh intervjujev sklenil, da bom napisal še kaj, kakšno biografijo. In prva je bila Peter Vilfan, s katerim sem naredila intervju in sem ugotovil, da je ogromno stvari, ki jih je povedal, pač ne morem objaviti, zato ker ni prostora. In potem sem ga poklical in ga vprašal, če je zato, da naredil biografijo in je bil in vse drugo je zgodovina. A se ti potem zdi, da je lažje napisati biografijo ali kriminalko in zakaj? Ja, biografija je, to sem že večkrat rekel, za me nek žanr, ki je med novinarstvom in literaturo. Kar se tega tiče, je seveda lažje, ampak je pa tudi odvisno od sogovornika. Jaz sem imel to srečo, da sem izbral Petra Vilfana za prvo biografijo, ker človeka tako zelo artikuliranega s takim spominom, ne vem, če sem imel še kdaj kasneje. Seveda, če človek ni zgovoren in ne zna opisovati, potem bo biografija taka, vsaj taka, kakršna jaz pišem, je nemogoča. Kako pa potem je pri pisanju kriminalk? A jih je težko pisati? Zakaj ti jih je težko pisati? In kako si pomagaš? A imaš kak način, da je kriminalko najlažje napisati? Ne, mislim, kriminalko je zelo težko z večjih razlogov. No. Edno je ta, da gre za zelo popularen žanr in da tu odpadejo različni izgovori, ki si jih drugač lahko privoščiš, če pišeš tako imenovano umetnost. Ne. Če ne znaš napisati berljive kriminalke, potem pač si napisal slabo kriminalko. Ne. To je ena stvar, potem pa druga, da se mora v kriminalki vse ujemati, bolj kot v drugih knjigah. Ne. Časovno dogajanje se mora, mislim, ujemati se mora pač pri drugih zvrsteh literatura mogoče ne. No. Tako da obrtno gledano je kriminalko zelo težko napisati. Ne. A potem za čisto jasen, pač, da si projiciraš, kako izgleda tvoj časovni okvir, a si to, pač vse imaš poglavja napisano, a imaš tudi pač prav časovni trak, da ti je res čisto vse jasno? Jaz nisem metodičen človek, tako da mogoče bi moral na ta način delati, ampak ne. Ne. Jaz to nekako sproti rešujem, potem imam pa še seveda urednico in druge bravce, večinoma bravke, no, ki grejo za mano, preverijo dejstva. No. Kako pa potem prenašaš kritike, če se kaj ne ujema, recimo, pa kako potem tudi, če že prenašaš kritike, prenašaš tudi to, da imaš precej oboževalcev? Kar se teh prvih, se pravi, kritik tiče, ne prenašam jih, tako da imam en filter, ne sodelujem na družbenih omrežjih in kar je pa napisanega o mojih knjigah, pa moja mojca prebere in ona ve, kako mi tudi stvari, ki niso najbolj naklonjene, da mi jih servira na pravi način, tako da, ampak se izogibam kritikam. No. Kaj pa potem oboževalci, a jih imaš veliko, kako imaš rad dajanje avtogramov, a te to potem tudi vzpodbudi, da napišeš še kako novo knjigo? Mislim, lagal bi, če bi rekel, da mi ni všeč, da
da me veliko ljudi pozna zaradi knjig in da tudi veliko ljudi pride k meni na sejmu recimo in me prosi za podpis knjige, to imam seveda zelo rad. No. Ampak motivacija za pisanje pa v bistvu črpam iz tistih, ki ne marajo mojih knjig, pa po drugi strani iz tistih, ki jih imajo radi. No. Tako, kar se tega tiče, nisem izbirčen. Najlepša hvala, jaz se ti res iskreno zahvaljujem za ta intervju. Najin podcast lahko poslušate na spletnih straneh programa ARS in na portalu 365. Zahvala pa gre tudi našemu tonskemu tehniku Janezu Ahlinu. Z vami sem bila Živa Anderluh in še enkrat res hvala za vaše poslušanje. Jabolka, hruške in knjige.